jaz se temu tega držim, potem ravnam, da skušam vsak dan nekaj prebrati. Držim se pa na sveta patra Marka Ivana Rupnika, ki sem ga že omenil, ko mi je enkrat dejal, ne samo meni, bil sem na enem njegovem predavanju, ki ga je imel za, mislim, ne bilo okrog skoraj 200 italijanskih duhovnikov blizu Koma, blizu Milana v Italiji, in je rekel, zdaj boste šli domov, ne? Vam je tukaj vam je lepo, torej so predavanja, po predavanjih, to je bil en tak seminar, kjer smo potem tudi šli vsak v tišino in prebral to, kar je on dejal, to, kar je on dal, da moramo prebrati. In rekel, vam je bilo lepo, odkrili ste neke lepoto tega duhovnega branja, ampak zdaj je nevarnost, kaj zdaj, ko prije človek domov, da to opusti. In je rekel, bi vam dal res eno samo navodilo. Vsak dan vzemite si eno dobro duhovno knjigo in nekaj preberte. Morda te tisti dan ne bo nagovorila. Morda te tudi drugi dan ne bo nagovorila. Morda boš 5 dni bral, ampak 6. dan boš dobil. In še več. Veste, tisto, ko bereš, ti pa vendarle prihaja to v tebe, nekje seda vate in predvsem v trenutkih preizkušnje, v trenutkih krize, pa potem, da prav v trenutkih krize se spomniš tistega, kar si bral, kaj ti tisto prebrano se usede na te in takrat pride na dan. In ti pomaga skozi neko preizkušnjo, skozi trenutne krize. In to se mi zdi vrednost branja in duhovnega branja. Ker te bogati bolj morda, kot si misliš, in te bogati globinsko, ne samo površinsko.